Prijazno pozdravljeni in dobrodošli, gledalke in gledalci, ob spremljanju današnje oddaje Župan z vami. Tokrat gremo na Polzelo, gostimo tamkajšnjega župana, to je gospod Jože Kužnik. Lepo pozdravljeni in seveda dobrodošli. Pozdravljeni, dober večer. Kako ste zakorakali v leto 2024? Ste imeli silvestrovanje tudi na Polzeli? Ja, tako je. Tudi mi smo na Polzeli letos v novo leto stopili z silvestrovanjem na prostim. Žal ga je nekoliko krojilo vreme, ki ni bilo najbolj prijazno. Tudi zaradi tega je bil obisk nekoliko manjši, ampak ne glede na to je bil dogodek prijeten. Tisti, ki so bili prisotni, pa lahko potrdijo, da je bilo vzdušje fenomenalno. V današnji oddaji se bova ozrla v preteklo leto 2024. Zaznamovale so ga poplave in pa tudi plazovi. Kakšno je stanje v vaši občini, zdaj, ko se ozrete v leto 2023? No, če bi tako na hitro pomislil na leto, ki je za nami, potem bi si želel, da tega leta ne bi bilo. Ne samo zaradi poplav, ampak tudi neurja, pa vse ostalo, kar se je dogajalo ne le pri nas, v naši občini, ampak tudi širom Slovenije. Sej vemo, ne nazadnje vojne po svetu in tako naprej. Leto, ki ni bilo najbolj prijazno. Ampak, če se osredotočim konkretno na našo občino in na dogajanje, pa lahko rečem, da smo bili pa kljub vsem težavam, ki so nastale predvsem po 4. avgustu, ko je tudi našo občino prizadejal ta neugoden dogodek, torej poplave. Moram reči, da smo kar uspešno krmarili med projekti, jih kar precej tudi izvedli, tako da lahko rečem, da sem kljub vsemu pa z delom v preteklem letu zadovoljen. Ampak vseeno, kakšna je bilanca glede teh poplav? No, tako je. Poplave so v redu. To vemo, da gre za nekaj neponovljivega, pravzaprav za enkraten dogodek v, ne vem, 500, mogoče še kaj več letih. Dejstvo je, da do tega ne bi prišlo, oziroma bi prišlo v bistveno manjši meri, če bi vsi pristojni, v mislih imam direkcijo za vode Republike Slovenije in pa seveda koncesionarje, če bi opravljali svoje delo tako, kot je to treba, če bi gospodarili z vodami tako, kot se gospodari. Vemo namreč, da se v zadnjih, lahko rečem, več kot 20 letih ali pa še kaj več, se to ni izvajalo tako, kot bi bilo potrebno in seveda narava ne prizanaša in to se je sedaj tudi v polni meri pokazalo. Jaz verjamem, prepričan sem, da bo v prihodnje to drugače. Bomo pa videli, kako in kaj. Kje je bilo najhuje? No, najhuje je bilo v predelu ob progi in pa spodnji del, torej Ločiška gmajna, ob Savinji in pa del Bregu. Imeli smo poplavljenih pravzaprav okrog 350 objektov, nekateri so bili bolj poplavljeni, nekateri manj. Vsi seveda z ogromno materialno škodo. Zdaj, občina je takrat seveda predvsem preko gasilskih društev, preko civilne zaščite občine reševala, kar se je reši dalo, seveda tudi občani sami. Pomagali smo, kolikor smo lahko. V tem trenutku lahko rečem, da smo zelo veseli, ponosni, da imamo tako organiziran štab civilne zaščite, pravzaprav z gasilci na čelu, ali pa gasilci tvorijo pravzaprav jedro tega. In lahko rečem, da bi bila škoda bistveno večja, bistveno več bi bilo negativnih posledic tega dogodka, če ne bi gasilci tako na takšen način posredovali, kot so, pa potem tudi seveda pomagali pri odpravi posledic. Menite, bi s kakšnimi ukrepi lahko mogoče preprečili tako obsežno poplavo? Ja, kot sem že predtem omenil, prepričan sem, da s pravilnim gospodarjenjem, s pravilnim zdrževanjem vodotokov, predvsem Savinjo imam tu v mislih,
tudi pod vinsko strugo, ampak vendarle v prvi vrsti Savinjo, bi se to dal preprečiti. Mogoče ne v celoti, zagotovo pa v precejšnjem delu, kajti struga Savinje je vsaj v našem delu, ampak tudi vem, da gor in dol vodno ni drugače, je precej zanemarjena, nevzdrževana in tu vsaka ali pa taka voda, kot je bila 4. Avgusta, potegne za seboj precej. Tudi na Polzeli bila vladna skupina za odpravo posledic poplav in plazov. Sestali so se tudi s predstavniki civilne iniciative Lučica Breg. Kakšni so bili dogovori? No, kar nekaj dogovorov smo takrat sprejeli, predvsem smo izmenjali informacije, poglede na tako na sanacijo po poplavah vodotoka Savinja, kot potem tudi na vse ostalo, ki je povezano s tem. Vendarle pa ne izpostavim dvoje sklepov. Zavezali so, torej predstavniki direkcije za vode so se zavezali za intenzivno ukrepanje po, torej za sanacijske ukrepe po teh poplavah in pa, da se intenzivno nadaljujejo priprave oziroma priprava projektne dokumentacije za ureditev poplavne varnosti iz naslova državnega prostorskega načrta Lučica Letuš, ki se ga se v tem času spremenil, ampak vendarle se tukaj z večjo intenziteto, bom rekel, nadaljuje. Kako poteka zdaj sanacija, kako je z brežino Savinje? Moram reči, da bi si želeli, da bi ta sanacija potekala intenzivneje, vendar pa glede na to, kako se je to odvijalo prej v prvi fazi, takoj po poplavah smo v tem trenutku več ali manj zadovoljni, da se vsaj toliko dogaja, kot se. Pač je treba povedati, da v tem trenutku zaradi vremenskih razmer zadeve nekoliko stojijo, ampak nič ne de. Prepričan sem, da se bodo nadaljevale takoj, ko bodo vremenske razmere to dopuščale. Kot rečeno, bi pa si želel, da bi bile aktivnosti na Savinji večje, intenzivnejše, da bi se ti sanacijski ukrepi izvajali z večjo intenziteto. Bo potrebno koga preseliti? Ja, v naši občini je v igri 11 domov, ki so na tako imenovanem seznamu preseljencev. Ne vem, kaj točno se bo s temi zgodilo. Dogovarjamo se z državno pisarno na Ljubnem o podrobnostih te akcije, če jo tako imenujem. Ena od variant je, da bi se ljudje preselili v paketu z brasloškimi občani. Seveda, njih je bistveno več, bistveno večji paket je njihov. Več variant je v igri, tako da, ker so stvari nedorečene, težko govorimo o podrobnostih tega projekta. Kot ste gospodi župan omenili, tukaj so se ponovno zelo izkazali in gasilci in prostovoljci, številni ljudje, ne, tudi domačini. Ja, tako je. Naj še mogoče k prejšnjemu vprašanju dodam to, da glede na to, da se v naši občini kar intenzivno gradi tako večstanovanska gradnja kot individualna gradnja, menim, da za preselitev, kolikor bo do tega prišlo, da ne bo težav, seveda bodo ta stanovanja in individualne gradnje na voljo tudi vsem ostalim občanom, ki bodo preseljeni, v mislih imam Letuš oziroma Male Braslovče, tako da tukaj večjih problemov ali pa težav ne vidim, vkolikor seveda bo prišlo do dogovora, da se dejansko pristopi k temu. Da se vrnem nazaj na vaše vprašanje. Ja, moram reči, da gasilci v naši občini so, pa ne samo zdaj v tem času, ko smo imeli to katastrofo, so tudi eno od področji, ki deluje praktično, bi lahko rekel, brezhibno, brez napak. In glede na to, da smo tako usklajeni, da k sreči imamo samo tri društva, to je tudi treba priznati, ne? Andraž nad Polzelo, Lučica ob Savinji in pa Polzela. Fantje so res kot en res
uglašen orkester, bom rekel. In to se vidi, to se potem izkaže tudi v takih primerih, kjer je potrebno hitro posredovanje, kjer je potrebno učinkovito posredovanje, in temu smo bili priča, in to so zagotovo opazili tudi vsi naši občani, ki so bili v tej ujmi prizadeti, in prepričan sem, da so naši gasilci s tem svojim posredovanjem zdaj samo še pridobili na rejtingu. Vedno imate pa zanje odprta vrata. No, sej pravzaprav je razumljivo, kajti občina brez gasilcev ne more, praktično ne more delovati, kot tudi gasilci zelo težko brez občine. In tukaj sodelujemo z roko v roki in prav je, da je tako, in želim si takega sodelovanja tudi vnaprej. Pa so lahko gasilci nadomestili to poškodovano in uničeno opremo? Ne, to ne, ampak so pa reševali, kar se je reši dalo, pa predvsem pa so potem ko je voda odtekla, pomagali pri odstranjevanju mulja, pri pranju vozišč, pri čiščenju kanalizacije meteorne in tako naprej in tako naprej, pri odvozu odpadkov. Skratka, vse stransko so bili uporabni. Seveda pa ne smem tukaj izpustiti tudi vseh ostalih prostovoljcev, ki so pomagali. Tako od prostovoljcev na terenu pri odstranjevanju mulja, čiščenju blata, kot do tistih, ki so zbirali hrano, vse ostala sredstva za prizadete in tako naprej. Skratka, v tej ujmi se je pokazalo, da lahko res veliko naredimo, če stopimo skupaj, pa delujemo kot eden. In dokaz je družina Šalamun, ki ima hišo med avtocesto in reko Savinjo. Se tukaj obeta kakšna dobrodelna pomoč pri sanaciji poplavljene hiše? Ja, tu pa moram reči, da gre za tako zanimivo zgodbo. Namreč občina Polzela je sklenila dogovor o prijateljstvu in sodelovanju z občino Destrnik že pred nekaj leti. In ker občina Destrnik v teh poplavah ni bila prizadeta, se je eden izmed njihovih podjetnikov javil, da bo prostovoljno, brezplačno uredil eno izmed hiš, gre za zidarska in pleskarska dela, ki jo bomo mi določili oziroma ki jo bomo izbrali. Seveda smo potem v sodelovanju z Rdečim križem in Karitasom občinskim izbrali to hišo, ki je bila po naši oceni na nek način najbolj prizadeta. No in ta gospod Branko iz naše prijateljske občine Destrnik je pristopil k tem, seveda tudi smo potem pomagali, ker je bila zadeva kljub samo, najprej je izgledala, da ni toliko obsežna, ampak potem, ko so se dela začela, se je pa izkazalo, da gre za res kar precejšen obseg del, zato smo mu tudi mi pomagali tukaj. No, ampak epilog je pa obnovljena hiša, urejena, poštimana, sicer v tem trenutku še niso v celoti preseljeni Šalamonovi v njo, ampak kakorkoli smo veseli takega, na videz bi kdo rekel majhnega, ampak vendarle velikega dosežka pri takem sodelovanju. In zelo lepa pa pomembna gesta. Zagotovo. Ja. Zdaj, stanovanjska gradnja je v vaši občini sicer kar intenzivna, pa me zanima, bo tudi letos zgrajen kakšen več stanovanski objekt? Ja, tako je. Na območju Malteških dvorov, to je za športno dvorano na Polzeli, se gradi prvi večstanovanski objekt, ki bi naj bil dokončan v letošnjem letu. Prihodnje leto, torej v letu 2025, bi se poleg njega začel graditi drugi večstanovanski objekt, ki bo po velikosti enak. Verjamem, da bo investitor družba Malteški dvori, da bo uspešno izpeljala projekt, glede na to, da je vse projekte začete v naši občini do sedaj uspešno izpeljala, in verjamem, da bodo kupcem spet na voljo lepa moderna stanovanja na dobri lokaciji. Kdo se pa zdaj pa navadi odloči za nakup? So to bolj mlade družine, ki vidijo konec koncev priložnost za eno dobro izhodišče, avtocesta v bližini Maribor, Ljubljana, vse na dosegu roke? Ja, tako je. Pravzaprav je prej v večstanovanski zgradbi
varovanih stanovanj, so se seveda za to odločali nekoliko starejši ljudje, ki so prišli praktično iz vseh vetrov. V sedanjih novogradnjah pa so kupci pretežno mlajše družine, ki najdejo na polzeli nek kompromis v smislu različnih lokacij, posameznih partnerjev, tudi v odvisnosti od delovnega mesta posameznika. In moram reči, ja, geostrateška lega naše občine je odlična in to nam daje tudi določene prednosti v tem pogledu. Pa tudi lepa narava. Zagotovo. Ja. Zdaj nezadovoljstvo med delom občanov je povzročil predlog prostorskega načrta z načrtovano pozidavo tega zelenega pasu na bregu pri Polzeli. Tam naj bi bila dopuščena gradnja pokritih športnih in gostinskih objektov, trgovin in stavbe za storitvene dejavnosti. Kako je zdaj s tem prostorskim načrtom? Ta prostorski načrt je bil sprejet na občinskem svetu, potem objavljen v uradnem glasilu, tako da je veljaven in investitor lahko pridobi gradbeno dovoljenje. Naj pa tu dodam, da tu ni šlo za nek tako imenovan zeleni pas, ampak vendarle je bilo to neko območje, ki je bilo dost neugledno za to sicer urejeno območje. In osebno sem prepričan, da športne površine, ki jih bo, če se bo seveda tako odločil investitor za vnaprej, ki jih bo občina s tem pridobila tu, da bodo bistveno bolj ugledne kot to, kar je bilo sedaj. Torej, Grmičev je pravzaprav tudi odlagališče, črno odlagališče za smeti in tako naprej. Tako da tukaj ne vidim nobenega problema. Sklep o javni razgrnitvi predloga spremembe prometnega režima v delu naselja Polzela, uvedba enosmernega prometa, gradivo je zdaj do 4. marca javno razgrnjeno. Zakaj takšna sprememba? Pravzaprav je ta ideja o uvedbi enosmernega prometa na določenih ulicah tlela že kar precej let. Naj povem, da gre izključno za to, da se zagotovijo vsej približno varne šolske poti za otroke, ki hodijo v šolo. Namreč, osebno sem mnenja, da morajo naši otroci več hoditi peš. Ni prav, da jim praktično izpred nosa, da jih odpelje šolski avtobus in pripelje na prag osnovne šole. Vemo, da je gibanje zdravo, hoja je naravni način gibanja in premalo damo temu poudarek. Druga pomembna zadeva, ki jo je pa treba izpostaviti, je pa to, da se pravzaprav ob teh ozkih ulicah v pretežno v tem starem delu Polzele, kot jo imenujem, se pravzaprav žive meje, razne brajde in tako naprej ograje, nenehno vedno bolj silijo v cesto in to zmanjšuje sam cestni koridor, srečanje dveh vozil je praktično nemogoče, to je treba povedati jasno in seveda, če se v enem trenutku na določenem mestu srečajo pešec pa dve vozili, je zadeva zelo, zelo nevarna. Poleg tega ne dodam tudi to, da nekateri vozniki ne upoštevajo prometnih predpisov, ne upoštevajo omejitev hitrosti in seveda nevarnost je tukaj več kot očitna. Ne nazadnje pa ne smemo pozabiti, da so se tukaj že dogajale prometne nesreče, sicer ne ravno s smrtnim izidom, ampak ne glede na to, dajmo prej ukrepati, preden pride do česa hujšega. Se pravi, do 4. marca pa je zdaj na razpolago ta čas. Tako, do 4. marca je javna obravnava. Namerno smo z občinskim svetom sprejeli sklep, da se pravzaprav ta javna obravnava podaljša na nek način na 3 mesece, da imajo občani res možnost podati
se pravi, pripombe z argumenti. No, kljub temu, da je lani bilo res v znamenju teh poplav pa žalostnih trenutkov, se pa lahko pohvalite, da ste uspešno izvedli kar nekaj investicij. Če greva v lanski marec, namenu je bil predan ta energetsko prenovljen zdravstveni dom. Kako se pa obnesel še ostale investicije, tudi lekarna, ne? No, vesel sem, da je ta za našo občino kar velik projekt, da smo ga uspešno izpeljali, uspešno izvedli, kajti vemo, da je bilo to obdobje, ravno obdobje drastičnega dviga cen, tako storitev kot materialov, in k sreči, hvala Bogu, je bil projekt uspešno zapeljan. Še enkrat iskrena zahvala izvajalcem, nadzoru, seveda tudi sodelavcem v občinski upravi. Ja, smo eni od prvih v Sloveniji, ki imamo ta tako imenovan drive-in uvoz v lekarno. Moram reči, da zelo dobro se obnese. Posledično potrebujemo manj parkirišč pri lekarni oziroma pri zdravstvenem domu, kajti, če se mimo z vozilom zapelješ, ti ni potrebno parkirati pa peš iti v lekarno. Kako so pa to sprejeli recimo starejši? Ja, vredo, mogoče nekateri z malo pomislekov oziroma nekoliko zadržano, ampak zdaj lahko rečem, da vsi s pridom uporabljamo ta drive in uvoz. Ih tam mladi pripeljejo. Zagotovo. Ja. Se pravi, ta investicija je zelo dobrodošla zdaj na Polzeli. Kaj pa ostale druge investicije, ki so bile še izvedene v lanskem letu? No, pravzaprav smo skupaj z občinami sosednjih, torej z drugimi občinami Savinjske doline, zgradili vodovod iz Zaplanine, iz Vranskega. S tem smo bistveno bolj povečali našo vodovodno neodvisnost. Se pravi, to je ta projekt varna oskrba s pitno vodo. Tako, ja. Tako, vemo, da smo imeli na Polzeli večkrat probleme, sploh v sušnih obdobjih z vodooskrbo, kjer je bilo dejansko pomankanje vode. Še vedno imamo pomankanje vode v Dobriču. To seveda tudi rešujemo v prihodnjem letu. Še cel kup manjših projektov, ki so sicer nedokončani, v mislih imam kolopark oziroma pump track v športnem parku na Polzeli, pa potem rekonstrukcija lokalne ceste Založe Podsevčnik, ki sicer še tudi ni dokončana. Se pravi, to je cesta od Podsevčnika do Andraža? Tako, od Založ do Podsevčnika. Aha. Tako. V kakšnem stanju je ta cesta? Pravzaprav je rekonstruirane, bi lahko rekel, 4/5 ceste. No? Ena malenkost je še ostala. To načrtujemo v pomladanskih mesecih. Potem pa seveda vsi ostali tisti manjši projekti, ki jih je enostavno preveč, da bi jih vse našteval. V lanskem letu smo potem pokrili smo tudi balinišče z čudovito nadstrešnico in tako naprej parkirišče na trgu Svete Marijete smo zgradili. Zdaj začeli smo graditi parkirišče pri gradu Komenda in seveda spremenili energent, zemeljski plin, s katerim ogrevamo sedaj grad Komenda, bo zamenjala geotermalna energija. V redu, zdaj nas je čas nekoliko prehitel, tako da tega projekta nismo uspeli izvesti v jesenskih mesecih, ampak nič ne de, v mesecih, ki prihajajo, bo ta projekt končan. Jože Kužnik, župan občine Polzela, imate že kakšno informacijo ob novi ceste? Zdaj si govorimo o tem Polzela-Velenje. Žal ne. Razen to lahko povem, da smo skladno z sporazumom, ki smo ga sklenili z direkcijo za infrastrukturo, mi pridobili projektno dokumentacijo in uredili odkupe teh zemljišč, ki žal še tudi niso v 100% realizirani. Mislim, da dva primera sta še odprta. Ampak, če bo šlo tako naprej, mi bomo svoje delo bomo opravili nekje predvidoma do meseca marca, potem pa je na potezi direkcije za infrastrukturo, ki mora seveda zadevo uvrstiti v svoj finančni plan za leto 2024. Nisem prepričan, če bo to uspelo, vendarle upam in želim, da bi bilo temu tako.
Vkolikor ne bomo uspeli v letu 2024 zadeve zapeljati, pa potem v letu 2025. Naj se tukaj tudi navežem še na Malteško cesto, to pa je cesta, ki tudi državna cesta, ki vodi od gasilskega doma na Polzeli proti Parižljam oziroma proti Podvinu. Tudi za to cesto je že praktično pripravljeno, je že pripravljena projektna dokumentacija. Tudi tu pride, je predviden pločnik pa javna razsvetljava, seveda ostala infrastruktura. Tu nas še potem čakajo odkupi zemljišč in pa seveda mogoče kako leto za to cesto proti Andražu še ta proti Podvinu. To sem vas želela povprašati, ker vi prihajate s Polzele, mi smo pa v Velenju. Čisto iskreno, kot Jože Kužnik, ne kot župan, kaj vi rečete na to cesto? Glejte, jaz ne rečem nič drugega kot to, kar so pred časom že ugotovili pri reviji Avtomagazin, da je to bila v letu 2016 najslabša cesta v Sloveniji. Najslabša državna cesta. In to pove svoje, seveda zahvaljujoč razumevanju Direkcije za infrastrukturo se je potem v naslednjih letih 17-18-19 se je v določenih delih se je ta cesta uredila oziroma so se uredila tista nujna vzdrževalna dela v smislu preplastitve in še nekaj drugih manjših posegov, ampak vendarle, če pa gledamo cesto v celoti, prav iz Polzele mimo Andraža pa naprej proti Velenju je pa cesta še vedno v katastrofalnem stanju in seveda tudi iz tega mesta apeliram na Direkcijo za infrastrukturo, da res čim prej pristopijo k ureditvi te ceste. Kateri bodo pa letos največji investicijski projekti v vaši občini? No, pravzaprav naj izpostavim, najprej nadaljevali bomo z vsemi že začetimi projekti, tako dokončanje ceste Zalo-Žepot-Sevčnik, potem dokončanje parkirišča in ogrevanja pri gradu Komenda, pa pump treka pa vse ostalo. Potem bi želeli v letošnjem letu resno začeti z gradnjo kulturnega centra na Polzeli. Gradbeno dovoljenje že imamo pridobljeno, vso ostalo dokumentacijo tudi nekaj sredstev. Zaključujemo finančno konstrukcijo, le še žal nimamo zaključene. Upam, da bo čim prej in da potem začnemo na polno s tem projektom. Kot naslednjo, bom rekel, večji projekt v naši občini pa je priprava javno-zasebnega partnerstva za rekonstrukcijo in obnovo preostalih občinskih cest. Naj povem, da bomo v sklopu tega projekta predvidoma pristopili k podelitvi koncesije za ureditev in seveda potem tudi za vzdrževanje cirka 25 km cest. Zdaj pripravljamo dokumentacijo. Verjamem, da bomo ta projekt zapeljali najkasneje do jeseni letošnjega leta. Greva v poslovno cono Garant in tamkajšnje območje. Zdaj ima čisto novo tudi prometno urejeno podobo. So v tej coni ti objekti že zasedeni? Je še pravzaprav, kaj prostora? Ja, pravzaprav je poslovna cona Garant je zasedena v celoti. Lahko povem, da je res tak lep primer, kaj se lahko naredi iz prej stare zapuščene tovarne Garant, kot smo ji bili priča, seveda tudi z evropskim denarjem, kaj smo v tem območju uredili, se pravi celotna infrastruktura, vodovod, kanalizacija, cestno omrežje, javna razsvetljava in seveda investitorji so našli bivališče v nekem urejenem okolju in seveda sem prepričan, da se tukaj investitorji dobro počutijo, vsi lastniki so zadovoljni. Seveda še cona kot celota še ni, bom rekel, v celoti taka, kot bi mogla biti. Ampak to je potem konec koncev stvar vsakega lastnika individualno, na kak način pristopi k obnovi, k rekonstrukciji objektov, torej kako pelje svojo zgodbo naprej.
Tukaj so našla prostor številna podjetja, ki niso bila ravno iz vaše občine. Ja, res je. Tukaj so pravzaprav podjetja, ki so prišla iz Žalca, iz Braslovč, od drugod. Ravno prepričan sem iz tega razloga, kar sem že prej omenil, naša geostrateška lega je pomembna. Torej, ležimo v osrčju Savinjske doline, bližina avtoceste tudi pove, ali pa doda kamenček v mozaik tega in to se mi zdi je to. Se pravi, pohvalno za vas, da imate posluh za številne ljudi. Temu je treba reči samo hvala Bogu. Ja. Je kaj novega na območju nekdanje tovarne nogavic? Ja, tu se nam zadeve nekoliko zamikajo v prihodnost, vendar se zdaj trudimo doseči soglasje z vsemi investitorji oziroma z lastniki. Vemo, da imamo tu 4 lastnike, enega večinskega lastnika in pa potem 3 nekoliko manjše. Na enak način, kot smo uredili komunalno infrastrukturo v Garantu, bi si želeli na območju tovarne nogavic Polzela, poslovna cona Lastovka smo jo poimenovali. Seveda tudi tu z evropskimi sredstvi, ki se napovedujejo konec tega leta oziroma v naslednjem letu. Jaz sem prepričan, da bomo dosegli soglasje, da bomo skupaj lahko pristopili k ureditvi te poslovne cone, kajti škoda bi bilo, da bi res na dobri lokaciji, da bi zadeva ostala neurejena in kot taka tudi precej neugledna. Nekaj ste že omenili, kaj se zdaj dela pri gradu Komenda? Ja, tako kot sem že rekel prej, parkirišče. Vemo, da parkirišč ni nikoli preveč in pa seveda tukaj na tem parkirišču je izvajalec opravil vrtine za geosonde, s katerimi bomo v prihodnje ogrevali grad Komenda. Vemo namreč, da je plin v zadnjih letih, zemeljski plin se tako podražil, da je postal praktično več ali manj nesprejemljiv do določen mere, nesprejemljiv z cenovnega vidika energent in treba je gledati na dolgi rok in mi smo tukaj gledali na dolgi rok, naredili ekonomiko, izračun, ki je pokazal, da se nam zadeva v nekaj letih povrne. Tudi pod cerkvijo se nekaj dogaja, tam se gradi komunalna in cestna infrastruktura, nova stanovanja, ne? Ja, tako tam gre pravzaprav za individualno stanovanjsko gradnjo. V tem trenutku se gradi komunalna infrastruktura, tako je. Že v pomladanskih mesecih pa bo investitor začel z gradnjo stanovanjskih hiš v tem delu. Sicer postopoma, ne vse naenkrat, ampak glede na financiranje projekta je to tudi razumljivo. Zdaj, veliko se je omenili teh parkirnih prostorov, jih je primankovalo v vaši občini, bo zdaj bolje za to poskrbljeno. Kakšne modre cone? Ne, za enkrat modrih con ne bomo uvajali preprosto zaradi tega, ker ocenjujem, da je javnih parkirišč vsej za enkrat dovolj. Ko pa govorimo o bližini gradu Komenda, ki je naša turistična atrakcija, pravzaprav pomemben kulturni prostor, je pa treba povedati, da tu pa žal ni bilo dovolj parkirišč oziroma jih še vedno ni. In ko so raznorazni dogodki, srečanja in tako naprej na gradu, nam le teh parkirišč primankuje in seveda si moramo potem pač parkirišča na nek način izposojevati pri Tušu, pri trgovskem centru Tuš, v stanovanskem naselju in tako naprej. Koliko bo zdaj teh novih parkirišč skupno v vaši občini? Vseh ne vem zdaj na pamet, ampak tukaj bo pri gradu Komenda gre za okrog 20 novih dodatnih parkirišč, ki bodo pomembno razbremenila to celotno okolico v tem parkirnem smislu. Omenili ste torej ogrevanje na geosondo gradu Komenda, ne? Kako ste prišli do te ideje, se pravi podražitve, kar ste že prej omenili? Ključen razlog za pristop k temu projektu je bila enormna cena plina. Zemeljski plin se je v tem času podražil za več kot za 100%, krepko čez, ja. In seveda že enostavna matematična kalkulacija pokaže, da je zadeva na nekaj daljši rok
zagotovo smiselna. In zaradi tega smo tudi pristopili k temu projektu. Je pa treba povedati, no, da smo tukaj pripravili ta projekt ločeno, torej ločeno projekt parkirišča in pa potem ločeno projekt ogrevanja, ki smo jo potem združili. Naj pa dodam, tudi zaradi tega je bilo nekaj vroče krvi v naši občini, naj pa dodam to, da je bil projekt parkirišča pripravljen skladno s smernicami Zavoda za varstvo kulturne dediščine, ki ima tu glavno besedo, namreč zaradi vplivnega območja gradu Komenda. In projekt je bilo potrebno pripraviti po njihovih smernicah, tudi zaradi tega je bil ta projekt relativno drag. Žal, zoper to ne moremo nič kaj dosti. Ja. Lahko pa se pohvalite, da so v večinskem delu zdaj občine Polzela gradi optična povezava, ne? Rune. Je tako. Gre za gornji, torej zgornji del naše občine. Pravzaprav menim, da glede na to, da se v spodnjem delu, v nižinskem delu občine že gradi optična povezava skupaj z gradnjo pločnikov, ki smo jo pričeli pravzaprav že pred 3 leti, je prav, da smo tudi v tem zgornjem delu pristopili k temu, torej k izgradnji optičnega omrežja v okviru projekta Rune. Jaz moram reči, da smo z izvajalci zelo zadovoljni. Gre za širši projekt, podprt s strani Evropske unije, tudi financiran z evropskimi sredstvi. In na tak način mislim, da bo še v tem letu bo celoten tudi zgornji del občine bo prepleten z optičnim omrežjem, torej širokopasovni internetni dostop, to pa je tisto, kar si zagotovo v današnjem času, kar je pravzaprav nujnost. Ja, so ljudje lepo to sprejeli? No, več ali manj, ja. Je pa res, da gre tu pa glede tam. Glede soglasi pa vsega, ne? To pa je razumljivo, tako kot pri vsakem projektu. Kako pa je s prostorom v vrtcu in šoli, tako na Polzeli kot v Andražu? V tem trenutku lahko rečem, da so prostori zadostni, kljub temu pa načrtujemo gradnjo prizidka k osnovni šoli, za katerega pripravljamo projektno dokumentacijo, nekaj sredstev evropskih že imamo pridobljenih za to. Verjamem, da bo časovna dinamika potekala nemoteno, glede na vse okoliščine, in da bomo potem do leta 2026 ta projekt zaključili. Razmišljamo tudi že o dograditvi vrtca, kajti vemo, da priseljevanje v našo občino potegne nekaj za sabo in pomeni, da bomo imeli nekaj novih občanov, mladih družin, ki pa seveda kar pomeni potem tudi večje število otrok. Tako da ja, tudi na tem intenzivno delamo. Veliko krat obiščete vrtec, tudi šolo, predvsem pripravite sprejem za novorojenčke, prvošolce. Tudi, to so taki prijetni dogodki, ko se srečamo z našimi najmlajšimi občani, njihovimi starši. In pravzaprav je ja, vsakoletno srečanje ali pa sprejem novorojenčkov je pravzaprav tak dogodek, kjer se starši prvič vidijo, prvič srečajo vsi skupaj te generacije. In vemo, da potem skupaj gredo v vrtec, skupaj pridejo potem prvi šolski dan v šolo in tako naprej. Vsakemu novorojenčku podarimo sadiko češnje, pa še kako malo slikanico, nekaj pač skromno pozornost. To se mi zdi ena taka dobra gesta ali pa spomin, ki ostane potem še veliko let. Zelo uporabno, bova rekla. Zagotov. Če znamo oceniti, a ne? Res je. Ja. Zdaj, župan, lahko rečete, da je občina Polzela prijazna občina, tako za mlade, kot tudi starejše. Imate dom upokojencev, pa oskrbovana stanovanje, kar ste že omenili, v domu gradijo nov prizidek. Pri tem sodeluje tudi občina, na kakšen način? Pravzaprav občina tu sodeluje samo na način oprostitve komunalnega prispevka. Ampak tudi to je nekaj. To je kar precej, moram reči. Sicer pa dom upokojencev sam vodi to investicijo, moram reči, da zelo uspešno, tega sem zelo vesel in to pomeni
dodatne kapacitete, to pomeni dodatna delovna mesta, seveda je pa to vse tisto, kar v naši občini potrebujemo. Se pravi, da manjkajo ti prostori za starejše ljudi? Zagotovo, ampak to ni samo primer v naši občini, to je pač splošno opažanje v Sloveniji, v celotnem slovenskem prostoru, da so čakalne dobe na domove ostarelih precejšnje, ogromne in to pomeni, da kapacitet enostavno ni. Zdaj, ko ste omenili ta oskrbovana stanovanja, pa na splošno stanovanje, imate tudi prednostne liste prosilcev, kako je s tem? Se ljudje prijavljajo, tudi prosijo za stanovanja, so socialne stiske? Ja, tega je ogromno. Občina Polzela ima nekaj čez 40 občinskih neprofitnih stanovanj. Vsa so seveda v tem trenutku zasedena. Ravno v jesenskih mesecih smo imeli razpis za dodelitev teh stanovanj, kajti dve stanovanji sta bili prosti. Lahko pa povem, da če bi imeli v tem trenutku še enkrat toliko stanovanj, bi jih vse brez najmanjšega problema lahko dodelili našim občanom. Kajti povpraševanje po stanovanjih, bodi si neprofitnih, bodi si na trgu, bodi si klasični najem, je res ogromno. Tukaj ostaja, recimo, pa obstaja komisija, ki to ocenjuje, pregleduje? Tako je. Imenovana je posebna komisija iz različnih profilov ljudi, ki najprej izvede razpis, potem določi merila, točkovanja in tudi izvede sam izbor, določi prioritetno listo in potem se pač enostavno stanovanja tem interesentom na podlagi te prioritetne liste tudi dodelijo. Če pride do kakšnega neljubega dogodka, recimo, in da nekdo nujno potrebuje stanovanje, kako je pa takrat? To so težko rešljive zadeve. Razumem stisko ljudi, ki ostanejo brez strehe nad glavo, ampak mogoče je nekoliko zmotno razmišljanje, da se je občina pa lahko pomaga ali pa je celo dolžna pomagati. Žal temu ni tako. Seveda pomagamo po svojih močeh, iščemo stanovanja na trgu, ki so primerna za najem in mogoče s posredovanjem na tak način pomagamo, ampak vendarle kar dost kaj več od tega pa žal tudi ne gre. Zdaj občina Polzela se je vključila v projekt Zdravju prijazna organizacija. Ja, tako je. To je projekt, ki ga vodi Športna unija Slovenije. Mi smo pristopili k temu projektu že lansko leto. Naj povem, da gre to bolj za gesto, da spodbudimo še druge, kajti vemo, da šport, gibanje je izredno dobrodošlo ali pa pravzaprav nujni pogoj za zdravje, ki je pravzaprav osnova za vse ostalo, kajti če nam zdravje odpove, vemo, kakšna je potem situacija. No in ravno zaradi tega smo želeli spodbuditi tudi vse ostale organizacije v naši občini, da se mogoče priključijo, pa ni nujno ravno k temu projektu, ampak da dajo večji poudarek gibanju, zdravemu načinu preživljanja delovnega časa na delovnem mestu. In moram reči, da nam nekatera podjetja kar lepo sledijo. Dobro skrbite za svoje zdravje, ker ste še vedno aktivni športnik. Vam to čas dopušča? Ja. Kakšen tek? Žal v zadnjem času vedno manj. Ja, ampak še vedno si vzamem čas za planinarjenje, za kakšen tek po zimi, za smučanje. Čeprav letos žal še nisem stal na smučeh, ampak v kratkem pa bom zagotovo. Kaj se dogaja na področju športa? Lahko rečem, da je, prej sem izpostavil gasilstvo, zdaj lahko področje športa v naši občini. Ja, to je pa drugo področje, ki je res zgledno urejeno. Naša športna društva delujejo v okviru Zveze športnih društev, ki je odlično organizirana in vodena. Tukaj gre zahvalo našemu predsedniku Iviju Kapitlerju. On je zagrižen športnik, ne tenisač. Je, tako. In zahvaljujoč njegovi vztrajnosti, njegovi zagnanosti, elanu, seveda se potem to odraža tudi naprej na zvezi in seveda na športnih društvih. Moramo pa razdeliti tukaj, bom rekel, profesionalni del športne aktivnosti v naši občini in pa bolj rekreativni. Zdaj, ko govorimo o profesionalnem športu,
moramo vsej dvoje društev moramo izpostaviti. To je košarkarsko društvo Hopsi, ki so še vedno prvoligaš, več ali manj uspešno nastopajo. V tem trenutku ravno jim ne gre najbolje, no, ampak kljub vsemu verjamem, da bodo šli iz te krize, pa da bodo na koncu sezone končali nekje na sredini lestvice. Drugi klub, ki ga je treba tukaj izpostaviti, so karateisti. Naši karateisti dosegajo vrhunske rezultate tudi na mednarodnem področju in tega smo seveda zelo, zelo veseli. Ne nazadnje je treba povedati, da je naš bivši predsednik oziroma Borut Strojin, nekdani predsednik našega karate kluba, sedaj je predsednik Karate zveze Slovenije in ja, tudi na to smo ponosni. Je to kakšna prednost potem? Ne bi rekel, če je ravno prednost, mogoče gre bolj za prednost v smislu promocije, v smislu v tem pogledu. Želel sem pa izpostaviti še nogometno društvo Polzela, ki je pa v zadnjih letih naredilo praktično res ogromen preboj pri delu z mladimi. V tem trenutku imajo vpisanih okrog 160 otrok različnih starostnih skupin in seveda v precej omejenih razmerah, infrastrukturnih in tudi sicer kadrovskih, odlično delujejo tudi na športnem, torej na tekmovalnem področju, dosegajo izredno, izredno dobre rezultate, tako da smo res ponosni na njih. Vsa ostala društva pa delujejo v rekreativnem smislu, več ali manj uspešno, ampak pomembna je tudi, res je pomembna ta rekreacija, samo zato, da ljudje gibamo, da se rekreiramo in seveda na tak način skrbimo za zdravje. Pa družimo, ne? Tek še organizirate? Še. Lani ga sicer nismo zaradi objektivnih okoliščin, letos ga načrtujemo spet. Verjamem, da ga bomo uspešno izpeljali in že zdaj vabim tekače od blizu in daleč, da se takrat prijavijo in pridejo. Omenili ste kolopark, kaj to pomeni? Pravzaprav je to razgibana kolesarska steza v našem športnem parku, ki omogoča nekoliko bolj adrenalinsko vožnjo s kolesi. Imate pa v zimskem času tudi drsališče? Ja, res je, čeprav moram reči, letos nam je vreme nekoliko zagodlo. Letos smo drsališče postavili v parku v Šeneku. Tudi lepo obiskano drsališče. Moram pa reči, da bomo za prihodnje razmislili o tem, da bomo lokacijo spremenili, da ne bomo v tem, predvsem zaradi okolice, ki je pač kakršna je, sicer lepa, ampak potem v razmočenem terenu ni bilo ravno najbolj ugodno. Ampak pridejo najmlajši, ne, pa se veselijo. Pridejo. Ja. Vikendi so popolnoma zasedeni, med tednom nekoliko manj, ampak drsanje je brezplačno? Brezplačno za vse. No, super gesta. Kako ste pa zadovoljni z delovanjem medgeneracijskega centra? Zelo. Medgeneracijski center deluje, upravlja ga medgeneracijsko društvo Muzej generacij. Zelo so dejavni z vsemi. V tem trenutku moram reči, da niti ne vem, koliko vseh delavnic imajo od bralnih, potem ročnih del in tako naprej in tako naprej, pevskih, skratka, cel kup delavnic. Predvsem je tu pomembno druženje, ne toliko tisti izdelki, ki se naredijo ali pa vse ostalo. Druženje teh ljudi, ki se zbirajo v tem medgeneracijskem centru in lahko rečem, da smo veseli, da je ta medgeneracijski center, sicer ga imamo pri nas že 10 let, da je tako zaživel in da tako funkcionira. Se znamo ljudje še iskreno družiti, recimo veliko hodite zdaj od dogodka do dogodka, tudi po Sloveniji, pa če primerjate zdaj, ne, življenje na Polzeli z ostalimi mesti, ste bolj povezani, ker niste tako veliko mesto, da se med seboj poznate? To je zagotovo prednost, da smo majhni, da se več ali manj domačini med seboj poznamo. Tisti, ki se k nam preselijo, se pač po svojih željah vključujejo v aktivnosti, ki jih ponujejo društva, ki jih ponuja pač širša lokalna skupnost.
Lahko pa povem, da opažam, da je covidno obdobje kar pustilo posledice na tem socialnem področju. Namreč manj ljudi se vključuje v društveno dejavnost, manj ljudi hodi na dogodke, manj se ljudje srečujejo. Jaz sem sicer optimist, da se bo to s časom izboljšalo, vendarle pa v tem trenutku je ta posledica covidnega obdobja vidna. Več se treba tudi truditi za organizacijo dogodkov, a ne? Zagotovo, ja. Ampak vsak mora dodati kamenček v ta mozaik, ne čakati na drugega. Je tako. S preprostimi besedami. Odlično ste ne samo govori, da se nič ne da ali pa da se nič ne dogaja. Vsak lahko da kakšno idejo, če tako, smo iskreni. Vsi se spomnimo nekega državnika, ki je enkrat nekoč rekel, ne sprašuj, kaj lahko stori domovina zate, vprašaj se, kaj lahko ti stori za domovino. Mm. V tem smislu. Pravice in dolžnosti. Je tako. Ja. Kako pa se je prijel projekt Prostofer? Zelo dobro. Zelo dobro. Moram reči, da se vedno več starejših ljudi, pa ne samo starejših, tistih, ki preprosto potrebujejo prevoz ali do zdravnika ali na kakršen koli pregled ali pa tudi mogoče samo v trgovino, število teh ljudi narašča. Moram reči, da zaenkrat zadevo obvladujemo, vendar pa z tega mesta vabim nove prostoferje, nove voznike, ki bi se želeli v ta projekt vključiti. Gre samo za brezplačen prevoz z občinskim vozilom do določenega mesta in potem seveda nazaj teh oseb. In vabim, da se nam pridružijo. Kako vas kontaktirajo, na koga se ne obrnejo? Objavljena je telefonska številka, brezplačna telefonska številka na spletni strani tako občine kot Prostoferja, kot tudi na našem občinskem vozilu, tako da samo to kontaktno številko pokličajo in se lahko dogovorijo vse ostalo. Lahko se pa tudi osebno oglasijo na občini v sprejemno pisarno, kjer bodo povedali svoje želje, hotenja, pričakovanja in bomo vse uredili. Uslišite tudi te prošnje, ne? Omeniva še pridne kulturnike, brez kulture ni življenja. No, mogoče je pa kultura tisto tretje področje, ki ga poleg gasilstva in športa želim izpostaviti. Ja, imamo v občini Polzela kar nekaj kulturnih društev, glasbenih društev, ki so res aktivna, zelo aktivna, ki so pravzaprav nosilni steber kulturnega udejstvovanja pri nas in pravzaprav si večjih kulturnih dogodkov niti ne predstavljamo brez teh društev. V mislih imam recimo Družina poje v Andražu nad Polzelo ali pa Srečanje pevskih zborov kulturno-umetniškega društva Polzela in tako naprej še cel kup drugih. Kulturno-glasbeno društvo Cecilija s svojim orkestrom in vsakoletnim tradicionalnim koncertom. Tako da res kultura je pri nas na visokem nivoju. Ne smem pozabiti na likovnike, ki so v okviru KUD Polzela zelo aktivni in seveda cel kup skupin pevskih in vseh ostalih, ki super delujejo in veseli smo, da je tako. Tudi kdaj z njimi zapojete? Ja, zagotovo. Še vedno sem član Andraškega okteta. Tudi ob koncu minulega leta bil na Polzeli dobrodelni koncert. Ljudje so željni koncertov, konec koncev pridejo, če vedo, komu gredo sredstva. Ja, pravzaprav v mislih imate verjetno božični koncert, ki je bil na nek način dobrodelen, sej pravzaprav nismo, je bil brezplačen, ni bilo vstopnine. Ja, koncert Tria Vivere, ki smo ga izvedli v naši župnijski cerkvi na Polzeli, je bil res čudovito obiskan. Pravzaprav vsi, ki so želeli ta koncert si ogledati oziroma biti na njem, žal niso uspeli priti v cerkev, ker je bilo preprosto vse polno in so se mogli žal obrniti. Je pa resno, da je tak dogodek nekaj posebnega, nekaj čudovitega, neponovljivega pravzaprav in že tradicionalno so pri nas v naši občini na božični dan zvečer res dobro obiskani koncerti. Ne pa tudi dodam, da so to praktično brez izjeme vsi koncerti res najvišjega nivoja, ki se jih ne bi sramovali niti v katerem od večjih mest, da ne rečem konkretno v Cankarjevem domu. Imate odlične glasbenike, goste.
kolikor vas spremljamo. Vsako leto. Res je. Ja. Tudi v dvorcu Novi Klošter je bila zanimiva preditev v spomin na njegove nekdanje prebivalce. Ja, to je bila spominska preditev konec meseca novembra, ko smo skupaj z nekdanjimi prebivalci, z tistimi, ki so bili tako ali drugače povezani s tem dvorcem, obujali spomine. Moram reči, da je bilo prijetno in posebej sem bil navdušen nad obiskom, kajti lepo mi je, ko vidim, da domačine zanima, kako je potekalo neko življenje na tem dvorcu. Sedaj je seveda so zadeve drugačne in je kot je, ampak bom rekel spet, hvala Bogu, da je tako. Kakšen je pa pravzaprav odnos občine zdaj do dvorca oziroma njihovih lastnikov, če poveste, kakšno je trenutno stanje? Lastnik tega dvorca je sedaj Zavod Tromostovje iz Ljubljane, ki so tukaj organizirali oziroma so ustanovili društvo Dvorec, ki se je čudovito vklopilo v našo lokalno strukturo oziroma v lokalno delovanje. Z njimi krasno sodelujemo in seveda tudi pri njih se vidi pomankanje finančnih sredstev, kajti če temu ne bi bilo, tako bi bil ta dvorec že zagotovo obnovljen, tako pa notranjost teh prostorov je že obnovljena, zunanjost pa še na to čaka. Gledalke in gledalci, spremljate oddajo Župan z vami. Tokrat gostimo župana občine Polzela, to je gospod Jože Kužnik. Preden zaključiva s pogovorom, omeniva še dobrodelni županov sklad. Ja, tako je. Že več kot 10 let dobrodelni županov sklad deluje v naši občini, pomaga vsem tistim, ki so pomoči potrebni. Vsako leto podelimo vsaj 5 štipendij za dijake in študente, ki, kot rečeno, potrebujejo pomoč. Nekako toplo je človeku pri srcu, če lahko tudi na tak način pomaga. Ni vedno enostavno zbrati določen znesek na letnem nivoju, da potem pomagamo, ampak ko vidiš hvaležnost v očeh teh ljudi, ki si jim pomagal, si rečeš, lej, je bilo vredno in gremo na takšen način naprej. In sem vesel, no, da imajo tudi naši podjetniki iz lokalnega okolja posluh za donacije, posluh za to, da delamo nekaj dobrega in da nikoli ne rečejo ne, ko prosimo za donacije. Kdaj praznujete občinski praznik? 2. oktobra, to še ne bo tako kmalu, ampak vendarle z mislimi smo počasi že tam. Lahko pa ljudje razmišljajo, koga predlagati za občinska priznanja. No, mi vsako leto nekje v mesecu maju objavimo razpis, preprosto zato, da imajo vsi, ki to želijo, dovolj časa za pripravo prijav oziroma za to, da pripravijo kandidate, ki jih želijo potem predlagati. Ne nazadnje, menim, da je kakršnokoli občinsko priznanje pomembno, da se podeli pravim ljudem, tisti, ki na nek način izstopajo iz povprečja v naši občini in temu, torej občinskim priznanjem, dajem vsej sam osebno posebno težo in ja, je to eno od pomembnejših zadev v sklopu praznovanja občinskega praznika, torej podelitev občinskih priznanj. Kakšne so vaše osebne želje kot občana, bova rekla Polzele, pa kot župana za letošnje leto? Ja, sej na nek način lahko te želje kar združiva v eno. Ja, želim si, da se vse te negativne stvari, ki smo jim bili priča v preteklem letu, ne ponovijo. Seveda si želim zdravja, da bi mi zdravje služilo še naprej, da lahko delam, ker to rad počnem, da lahko delam na polno in seveda želim si, da gre občina po poti uspešnega razvoja naprej in da gremo naprej proti zastavljenim ciljem. Ampak ne do ciljev, ker potem Ned Zaplotnik vemo, da je rekel, ko dosežeš cilj, ostaneš prazen, pomembna je pot, po kateri greš in prepričan sem, da občina Polzela gre po pravi poti.
Gledalke in gledalci, spremljali ste današnjo oddajo Župan z vami. Tokrat je bil v naši družbi Jože Kužnik, župan občine Polzela, ki bo tudi nagovoril prijazno seveda naše gledalke in gledalce, pa tudi občanke in občane občine Polzela. Izvolite. Spoštovane občanke, dragi občani, v letu, v katerega smo že pravzaprav kar dodobra zakorakali, vam želim vsega tistega, kar najbolj potrebujete. Pa malo tudi tistega, kar ne potrebujete, pač pa si želite. Predvsem pa naj vam služi zdravje in da se bomo dobro razumeli.